Morda najbolj impresivna samostojna razstava v Ljubljani letos je hkrati tudi najbolj krhka in introvertirana serija 12 objektov. V galeriji Ekurna razstavlja Žiga Okorn. Osnova so zaboji, v kateri sem postavil zelo različne medije, svetlobne medije, ki so vsakdanji, ne, ne vem, od računalnika, televizije, novoletnih lučk, navadne žarnice, telefona in v bistvu te osvetljujejo akvarele, ki so narejeni na platno, od ozadja, tako da na nek način prosevajo svetlobo. Gre za dela, ki se seveda navezujejo na umetniško tradicijo, vendar kažejo v prihodnost. Okorn združuje tehnologijo s kvalitetnim minimalističnim slikarstvom, vse skupaj pa stoji na zelo jasnih idejah. Na platnih so majhni, neidentificirani otroci. Po drugi strani gre pa tudi za mogoče kot neko simbolno prispodobo za tisto, kar je vsakam, ne. Okorn je na našo likovno sceno vstopil v začetku 90-ih. Lani je recimo razstavljal v cerkvi samostana v Kostanjevici na Krku.